Smo glasbena skupina Klon in vi poslušate Radio Klon. Siro je priklenjen ta sistem, skozi leta čakaš svoj moment. Da za te vrste tvoja pete, bože še se kar te. Vrsti glodaš kost, se steniš, a zate ni dobro. Se strani se, odklatiš do kam, pred tavo je še zrodan. Tvoja frekvenca sprejema lišum, se brez ideje podhrani tvoj um. Brez vprašanj, brez vednosti, se vračaš vrsto men. Si se posod na opro nacionalni strup in stran produkt. Se posod, si se posod na opro zprogramiran stroj sistemski heroj. Če vedno sanja, sanje drugi. Po staro len, potisne roko, no stop tečeš svoj kazenski krok. Se posod, si se posod na okrog, nacionalni strup in stran produkt. Se posod, si se posod na okrog, sprogrami. Sistemski heroj uživo zasedbe Klon z albuma Live, Gregor in Goran, lepo zdravo, da je radioaktivno. Zdravo. Gregor, mislim, da leto dni mineva od tvojega obiska v našem studiju, ko ste se prvič klonirali. Tako je, res je. Malo več kot eno leto. Sva se družila tukaj sama, tokrat pa, evo, ne glede na vse, sva pa prišla dva. Ne? Dva klona, druga dva pa... Bog si vedi, kaj zelo delate. Klonirate nekaj. Dobro klonirate, oziroma sedaj bi lahko rekli, da reciklirate. Ja, zdaj dejansko recikliramo, ker enostavno je pač tako, da so takšni časi. ja, situacija je taka, da mi smo zelo daleč v pripravah na novo ploščo, ampak glede na to, da ni koncertov, smo se odločili, da bomo pač naredili dogodek, nek koncert. Nismo bili navdušeni nad livestreami, nismo bili navdušeni nad tem in pač potem je nastal Klon 1, se pravi film glasbeni. In ker je bil material dober posnet,
smo rekli, pa dajmo to še digitalno zdaj izdati. To je to. Omenil si Klon 1, vaš prvenec, ki sva ga lani tudi predstavila, prinaša dozo 8 skladb rock'n'rolla. Mislim, rock'n'rolla z vsemi možnimi primesmi drugih žanrov še zraven, pač stvari, ki smo jih mi poslušali, komadi, ki so eni že starejšega mogoče nastanka, eni so nastali spontano, čist različno, ne. Ideje so zmeri bile, ideje so še zmeri in tudi nastajajo že nove ideje, ne. Če smo rekli, da je recikliranje, ne, dejansko je to že zdaj tretja reciklacija. Ja, v bistvu. Tretji krok, zato ker neki teh komadov na Klon 1, ne, smo takrat povedali, da so dejansko nastajali nekako z nama, v času Multibol, ne, potem smo jih zreciklirali, naredili za Klon 1 in zdaj posneje še live različico, ne, za Klon live 1. To je hujše kot v Jurskem parku. Ja. Klon na klon klon. Klon na klon na klon, mislim Hollywood in ostali, pridite, da se naučite v Celje. Če ni skrivnost, v katerem laboratoriju delate? Laboratorij plac. Ja. Kocenova. Mi smo s Klon s Kocenove. Je to nad površino zemlje oziroma pod površino zemlje, kje? Je na površju, ja. Garaža. Prvi ne, prvi štok pritličje. Garaža, je, no, garaža. Garaža, to je garaža. Mi smo dejansko garažni band. Če pa primerjam sedaj live album s prvencem, ugotavljam, da ste nekaj izgubili. Kaj? Približno 3 minute glasbe. Aha, ja. A ni tako? Točno tako. A je tako? Je tako. To je povezano s tem, da mi praktično zelo dolgo nismo imeli nobenih vaj. Koncertov ni bilo. Ko smo se odločali za ta projekt, smo šli z nekimi... Smo rekli, gremo narediti. Ni bilo še niti znano kot Live 1. Ali pa, da bo to tako... Sploh nismo imeli pojma, kaj delamo, po domač povedan. Ker je vse v Do It Yourself produkciji bilo naredo. Dobili smo 3 dni možnosti prostora v celjskem domu. Se pravi, Zavod Celeja nam je dal to možnost. In smo rekli, v petek postavljamo, naredimo test, v soboto in v nedeljo snemamo. In v soboto smo vse posneli, od jutra do večera praktično. Imeli smo še celo nedeljo, ampak nas je ta sobota kar dost zmučila. No? Po domač povedan, da enostavno v nedeljo ni bilo več volje, da bi še kaj delali. Verjetno so bile še tudi kakšne druge stvari vzad, vsak perseb verjetno ve kaj pa kaj, ne, in enostavno pač 7 komadov smo posneli, ne, labi mogoče še 3-4 še kaga novega, ne, ki ga imamo narediti, ampak smo rekli, dovolj je, pa naj bo malo drugačne. Ja, to je treba povedati, da tisti čas so bili ukrepi zelo strogi in v bistvu same priprave so bile samo dvojne vaje in je bilo to, ne, tako da, pa še te so bile v bistvu ločeno, smo bili mi dva v eni sobi, ona dva v drugi sobi in kaj več se ni dalo niti pripraviti, kaj veliko, sploh da bi še kake nove komade, ne, ki smo jih že imeli v bistvu pripravljene, da bi šli narediti, pač se ni, in ni se išlo, ne, žal. Škoda, niste družinski člone, potem lahko bili si 4 skupaj. Kelly Family. Bam, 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 bo naslednja, vaš prvi singel, tokrat v živi izvedbi. Ja, v živi izvedbi. Mogoče bi tu pač izpostavil to, no, da Klon 1 je studijski izdelek, ne, live je seveda pač live izdelek, še vedno v nekem notranjem prostoru, pač v veliki dvorani celjskega doma. Nekako opazi se razlika v zvoku, ne, se pravi live izvedba Klon je mogoče malce trša, ne, kot, mislim, ne, da je mogoče, je. Je trša, kot pa je tista studijska, ne, in tu se pozna pri vseh teh komadih, ne, in bam, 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 kot naš mogoče najtrši komad z te prve plošče, ne, to posebej potem še nekako se poudari, pa se sliši noter. Ja, in tudi pozna se, da je preteklo od tistega časa, ko smo naredili komad, pa ga posneli, je preteklo že kar nekaj časa vmes, ne, vmes smo ga odigrali toliko in toliko krati in seveda tudi to se pozna, ne, da je pač dobil nek drugo, mogoče neko drugo dimenzijo, ne. Interpretacija, ne, interpretacija, živa ne. Je drugačna pri vseh komadih, ne. Tudi. Konkoro
se napijam sti z distanci zero frizzy. Bam, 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 esce come un clan in me. Nada di te ci scrivo se poi io. Bam, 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 skupine Klon z albuma Live. Če pogledamo posnetek oziroma poslušamo posnetek, je slišati, da ste na odru zelo močni. Ja, in tudi želeli bi si biti še bolj močni v bodoče, ko bojo se odri spet odprli, ker odra mi veliko videli nismo še. In to je ena od tistih žel, ki jih imamo, ne? Pač, ker se mi zdi, da smo live band, ki bi se mogel pač razvijati še naprej skozi to, skozi koncertiranje, ne? Kar zaenkrat pač nam ni bilo še dano. Ja, nam je ta situacija s korono, ne, praktično postavila vse na glavo. Ker mi smo izdali ploščo in potem se je začela neka zgodba in koncertu kar ni bilo več, ne. Mi smo odigrali samo 4 koncerte skupaj na odru. In to vse je pač v letu 2020, ne. Vsak je bil boljši, ne. Uh-huh. Tako da, ko mi čakamo, da se začne spet, ker vemo, da 5 bo najboljši do zdaj. Kaj šele 20. Yeah. Uf. 2030. Ta album je šel samo v digitalni varianti? Samo digitalno zaenkrat. Pustimo čas od čas. Morda se zgodi v neki prihodnosti, da se zadeva združi s Klon 1, naredi pač neka fizična oblika, ali pa tudi posamezna. No, ne vem. V bandu smo vsi zelo veliki privrženci analognega, ne, se pravi, da nas vinilke še vedno nekako vabijo, ne, in če bo le možnost v prihodnosti narediti kakšen reissue, ne, se pravi, kakšno izdajo v vinilnem, bomo to seveda naredili. Odvisno od financ, ne. Tako da ste tudi nagnjeni plastiki. Absolutno. Ja. Sam pravi. Se pravi, ja. Ne tisti za reciklirate. Tako. Običajno črne barve. Ja, ali pa kolor. Na albumu piše, da je to 100% COVID-free izdelek. Ja, je. Mi smo bili vsi pač v mehurčku, ne, noben se ni okužil. Vsi smo prej že preboleli, tisti, ki smo, tisti, ki še niso, še vedno niso. Ja. Ali pa ne vedo, da so. Tudi to je možno, ne. Plus, da, ja, še ni bilo nobenega stika s publiko, razen z ekipo. Ja, v bistvu je to taka pogruntavščina bila našega
dizajner je Rok Šuster, ne, on ima take ideje, ne, vsake toki in rekel, pa dajmo to narediti tak, neko plastiko, nek filter čez, pa ono, covid free, kot maska, pa to. Bile so še hujše ideje, o katerih rajš ne mi govoriti, le, ampak ok, ta je nekako šla skozi. Samo cenzura. Ni to samo cenzura, ampak trezen razmislek. Te razumem. Naslednja bo Iskra. Ja, Iskra je ena od tistih balad, ki je, no, če temu lahko rečemo balada, ki je nastala v bistvu zelo spontano in zelo hitro. Gregor je prinesel komad na vaje in enkrat smo ga odšpirali in smo rekli, to je to, zapakirano, konc. In nismo kaj več velik šarli po temu komadu in je v bistvu ostal v tej obliki skos, ne. Ampak pač živa verzija je vseeno, se mi zdi, da še boljša, kot je bila na plošči, čeprav je že na plošči je bila dobra in je bil tudi en od komadov, ki smo ga posneli v studiju, recimo brez metronoma, se pravi, producent je vgasnil luči dol, zdaj pa fantje, zdaj pa vi to zašpilate in smo to zašpilili, 2-3 teke in to, enega smo zbrali, mislim, da drugega in to bilo to. Ja, zelo enostavno. Ta živa različica, ne, je drugačna predvsem v mojem vokalu, ne, v refrenu, na plošči, je to razmerje nizkega vokala in pa visokega vokala je spodnji vokal potegnen naprej. Se pravi, je glasnejši kot visoki. V živo pa ne dupliciramo in jaz pojem visoko lego v refrenu, ne, in je tu ta razlika, ne. Plus spet, ne, da za potrebe tega koncertnega filma, ne, kdorkoli posluša live preko, se pravi, digitalno, preko teh naprav, naj gre tudi na YouTube in si pogleda celoten film, ne, zaradi tega, ker si te pesmi sledijo tako kot v tem koncertnem filmu, ne, in ta pesma ima tudi eno takšno predzgodbo, ne, ko se dejansko zgodi, da na vrhu gor se pojavi pujs na balkonu in nas dol vidi prvič, ne, sploh zagleda, kdo igra. To glasbo v tem njegovem feudu, v njegovi stavbi, kjer je on, se pravi, upravnik, ne, in je malo drugačna različica, ta digitalna, malo krajša, ne, tistega uvoda ni, ampak en tak vibe zelo dober, no. Yeah, come here.
gozdi. Me zapušča zvoleni. Med oblake letim, kako iskra je žarim. Med oblake letim, oblake letim. Gregor in Goran, člana skupine Klon z mano vdaje Radioaktivna. Z prvenca ste lansirali kar nekaj singlov, kot ugotavljamo, jih ni bilo možno predstaviti na odru dosti krat. Sistem je potem popolnoma razpadl za vas glasbenike. Ja, sistemski heroj, ne, ko smo ravno pri sistemih, ne. Sistemski heroj je prišel ven 1. marca 2020 kot singl, ne. In potem smo imeli 3 dni kasneje v Ljubljani, je bil 3. ali 4. marec koncert. Ja. Tisti dan je bil prvi potrjeni primer COVID-a v Sloveniji. Tisti dan, ko smo igrali v Kodu France Prešern. Žive duše ni bilo. Bilo je seveda nekaj majega, bilo ljudi, ne, ampak se je že tist poznalo, ne. Smo že videli, kam gremo, v katero smer pluje Slovenija, kam to in... Skratka, ja, kar mala katastrofa, ne, iz tega vidika, ampak vsem. Mi smo pol počakali malo, ene 3 tedne, sicer se nismo kaj veliko slišali, malo smo bili v downerju. Potem so se pa začeli razvijati, so se začeli razvijati ideje, ne, in... Poleti smo pa odigrali 2 koncerta, ne, zdaj pa spet pač nič, ampak ko bo možnost, bomo spet, ne. Bilo je premalo krat bam, bam, bam. Ja, točno tako, ja. Čeprav se mi zdi, da vsakič, ko mogoče objavimo, tako ima tudi na socialnih omrežjih pa to, pa tudi besedilo, ne, pa se mi zdi, da še kar ne prodre. Pujsi ne pustijo. Ja. Pujsi so namreč vaša rdeča nit, že od prvenca, tudi sedaj nadaljuje to zgodbo. Ja. Naredili ste preveliko kurito. Ja. Pujsi so, ne, ta leitmotiv je v bistvu, ne, ta lik, ki nas spremlja, ampak mislimo, da počasi prihaja čas, ko bo prišel tudi pokop tega pujsa in bo imela tako strašno dobro sedmino. Sedaj ste ga dobro redili. Veliko sala. No, ker prvotna ideja glede tega pojsa je bilo, da bi vsak izmed članov benda imel svoj lik, ne, živalski, ampak pač ni prišlo do realizacije še tega, ne, mogoč pa še gremo kdaj v to smer, tako da zaenkrat smo pri pojsu, ne, mogoč pa še kaj drugega, mogoč bo še volk, mogoč bo še kozu, ne vemo še. Bila je pa ta ideja že, se pravi, samo še nismo jo realizirali. To bo potem presenečenje drugega albuma. Ja, če se bomo odločili, da gremo v to smer, ja. Bomo videli. Bomo videli. Naslednja bo Dlan v dlan, Fantastika, tudi singl, ki je pospremil izid novega albuma. Singl, pravzaprav Dlan v dlan, je besedilno, ne, edini takšen ljubezenski komad na tem prvencu in pa seveda tudi na live plošči. Z njim smo praktično hoteli prideti ven, čist kot na začetku. Zato, ker je mogoče najbolj radio-friendly, ne. Se pravi, ima dosti mir, ne, skozi celo zgodbo, skozi celotno svojo minutažo in na koncu pol se šele malo razplamti, ne. Ampak mi nismo imeli ene pametne ideje za videospot. Praktično smo se s tem obadali od avgusta 2019 pa do zdaj. Kaj bi mi naredili? Te cheesy, cukrane zgodbe nam niso nekak šle. Mislim, noben scenarij, karkoli je prišli, nam ni bilo. Ne? Nam enostavno ni šlo v ta kontekst, kaj smo do zdaj predstavljali. Ne? Pa tudi nismo hoteli tako ven prideti, ne, s tem. Ne? In na konc idealno pač se je zgodilo to, da smo uporabljali nekaj malega teh making of posnetkov iz tega Live 1,
pa pač naredili en tak kolaž, ne, in pravzaprav spomin, ne, v katerem tudi poje ta pesem na ta live event, ne, in ima pač nekako, recimo, lahko spet eno novo zgodbo, ne, ki jo recikliramo spet. Udlan fantastika z albuma Live skupine Klon vdaje Radioaktivna. Prej smo že omenili vaš 30-minutni film. Vse skupaj, ko si pogledaš to na YouTubeu, zveni res odlično narejeno. Veliko ste vložili energijo v tak način promocije. Ja, v bistvu tu moramo Gregorja izpostaviti, ker je pač, če ne bi bilo organizacije, pa če ne bi bilo nekoga, ko bi imel neke, pač že v osnovi neko idejo, pa neke niti znal povezovati, pa to v bistvu ne bi bilo nič iz tega, ne. Tako da rabiš enega taga človeka, ko pač enostavno pa narediš tist, kar je treba narediti in pa stvari stečejo, ampak drugače pa, ja.
je treba tako ekipo najti, oziroma mi imamo srečo, da imamo neke ljudi, neki krog ljudi, ki delamo z njimi že, zdaj, že nekaj časa, mogoče že z enimi že odprej, z multibol, pa ne vem kaj, ne. Ampak vseeno rabiš pa nekoga, ko vse to skupaj potegne, pa ne reče, dajmo to narediti, ne. Ja, mogoče ne bi jaz to k sebi izpostavljal, ne. Dejstvo je, da ideja je padla tako čist po... Mi smo vseeno se malo družili, ne, v tem času, pa dobivali, pa poslušali, pa gledali, kaj drugi delajo, ne, in slučajno pol, pa mogoče bi mi to naredili, ne. Ideja je zrasla en večer, Urban pa jaz sva gledala Biffy Clyro. Aha. Koncert. In tisto je bilo zelo dobro, smo vedeli, mi to produkcijsko ni šanse, da prijemo tako blizu temu, ampak lahko pa naredimo nek svoj način. Motli nas je, predvsem te live streami pa live koncerti, nobene povezanosti med komadi, bendi na nekih odrih, nikjer nobene publike, dolgočasno, tri kamere, ena naravnost, ena leva, ena desna, dva close-upa, to je to. Ura pa pol, pa kdo to preživi, ne? Moraš res imeti rad band, pa mora biti vsaj koliko toliko zadovoljiv sound, da to prežvečiš do konca, ne? In skratka, ta izdelek je produkt res celje in širše okolice. Naš peti član, Mitja Ritlop, ki skrbi praktično za vse te druge stvari zraven, potem Rok Schuster kot fotograf naš, pa kot DOP tukaj, ne? In potem vsa ta ekipa, Klemen Rajh, Punks, potem David Raček, ne, vsi, pa Klemen Krajnc, Luči, ne, se pravi Blackout Lightning Design, ne, nekako smo se našli. Tu noter, dajmo narediti neki, dajmo narediti en izdelek, tak da bo. Pojme nismo imeli, kaj delamo, zato ker režiser je bil Mitja Ritlop, DOP je bil Rok Schuster, ki v življenju ni posnel nobenega videa, ampak seveda je fotograf, ne, tako da smo zaupali drug drugmu, razdelili smo si segmente, jaz smo organizacijo, se pravi, dajmo rezervirati dvorano, se to zmeniti, zbrati finančna sredstva, to je bil moj del, Urban je prevzel audioprodukcijo skupaj z Davidom, ne, z Račkom sta prevzela audioprodukcijo, Mitja in... Rok sta prevzela, se pravi, filmski del, se pravi, kamere, luči in te stvari. In pa Klemen pač s to ekipo, ne, tehnični del. Ne, in vsi imamo toliko izkušen že, ne, vsi smo prej sodelovali v vseh teh projektih, ne samo Multibol, ampak tudi Noctiferia, Jackson, Edenon, da ne govorim naprej, ne, koliko je vsega tega, ne, in te ljudje se poznamo, smo en krog. In v taki majhni skupnosti, kot je Celje, sicer danes še vedno pravi, da je tretje največje mesto, čeprav nismo to čist najbolj prepričani. Ampak to je majhno. In tu se lažje povežeš, ne. In dobiš večji spektr ljudi, bolj odprte roke, ne, lažje se dogovoriš. In to je bilo res, mislim, na koncu, da je to tako uspelo, mi smo vsi bili, pa sploh pa pol na koncu še ta problem, pač komu dati to montirati, ne. Ja, to. Pač, ko imaš... Zdaj smo že vse imeli, kaj pa zdaj, kdo bo to zmontiral, ne. Ko imaš vse te terabajte podatkov, ja, ne, mislim, to gromozansko maso nekih posnetkov, kdo bo zdaj to zmontiral, ne. Na koncu je Mitja, ker sam prevzel montažo in vse sam zmontiral, ne, recimo, ne. In tudi, v bistvu, pravo da je, ker kamorkoli bi dali zmontirati, verjetno ne je bilo zmontiran, tako bi mi želeli, ne. Kaj ti ni samo koncert, je dejansko zgodba, kot neki dokumentarec oziroma film. Ja, ja, v bistvu, ne, se pravimo, ne, mi smo Pujsa not upelali v to zgodbo, zaradi tega, ker prvotno je bilo mišljeno, da bo ta live koncert predvajan 31. januarja. Se pravi, eno leto po koncertu, ki smo ga imeli v tej praktično isti dvorani, mislim, isti stavbi, v sosednji dvorani, v manjši. In je bilo prvotno tako zamišljeno, ampak enostavno nam pol ni uspelo. Ne? Mi smo snemali 15. 16. 17. januar, smo snemali, ampak pa je ta postprodukcija se malo zavlekla, ne? Pa da smo bili z vsem zadovoljni in potem je prišel 26. marca ven. Ne? Ampak hoteli smo napelati na to zgodbo, lete, eno leto nazaj smo tu igrali, zdaj pa ni koncertu, lahko vse en nekaj damo in dejmo pač to, da smo spet na istem placu, po domač povedan, da imamo nekoga noter, se pravi ta Pujs, ki nas spremlja skozi naše videospote, skozi našo vizualno prezentacijo v Bam Bam Bamu, v sistemskem heroju, potem seveda tudi na letakih, na flyerih, na plakatih, dajmo mu eno zgodbo, dajmo ga postaviti noter, ne, zdravn, ne. In tako smo ga dali kot hišnika te stavbe, ne, ki pride tja, torej, recimo tudi kot fan benda, ne, in potem zasliši te prve takte, prvi noise in začne iskati in na koncu nas najde. Uspešno. Težko. Naboj bo naslednja. Naboj? Naboj je tudi en od tistih rifov, ki sem ga jaz prinesel enkrat na vaje,
Pa je Gregor bil ful všeč, pa nismo vedeli, kaj z njim, ne vem, par let verjetno, ja, še z multiple časov in pa enkrat, en dan se nam je pa posvetilo, ne, in pač je pol nastal na boj. In tekst in vse ostalo, tak da. Skratka, tak šafl, ne, rock and roll, govori pač o Šanku, o ljudeh okoli Šanka. Je pa res, da je to komad, ki smo ga snemali na tem live, pravzaprav pred zadnjega. Ko smo imeli vsi malo mogoče dosega, ne, ampak je pol dejansko, ne vem, mislim, da je kar hiter uspel nam pol posnet, ne, pa smo bili zelo zadovoljni, predvsem Urban je bil zelo zadovoljen, ne, naš bobnar, ker je vedel, da zdaj mu pa ne bo več treba igrati, ne, ker mi smo še vsem pol odigrali en komad, ne, ampak njemu ni bilo treba in potem si odprl pivo. Za Šankom na desem biham nos. Se bez strahu, da brušem za prekletski boj. Žurim po peli na poj. Ko zasedeš po stol, da panem brez abor. A ti je kruvat na hor, nikoli ne bo. Oh, man, man, that's the thing to tell him more. Oh, you see, see, you're the more that shall I see. Naboj skupine Klon z albuma Life, Gregor in Goran z mano vdaje Radioaktivna. Naslovnico tega digitalnega albuma vlečete z prvenca.
Absolutno, samo spremenili smo malo barvno schematiko, pogovarjali smo se z Rokom, zelo na hiter je bilo treba to narediti, ker je tudi ta odločitev v tem prišla zelo na hiter, da bomo izdali digitalno. In smrk, zakaj pa ne, zato ker naslovnica praktično je men bila vedno zelo všeč, ne, in pač dajmo pač drugo barvno schematiko, pa seveda tudi fonti na desni strani so malo drugače razpelani, ne, in ta L pa N pa V, E se pojavi, ne, tako da nismo komplicirali, nismo hoteli neki novega, lahko bi uporabili kakšno fotografijo, ne, recimo tega live pa kako drugačno schemo, ne, sam se mi zdi, da je prav, da še malo nazaj opozarjamo na to zgodbo, ne, ki se je pelala zdaj skozi zadnje leto in pol. Kako do izdelka? Kako do izdelka, to ti veš. Gregor je v enkah in nulah. Ja, jaz sem digitalen. Ja, do izdelka praktično na vseh teh pomembnih spletnih stream platformah se lahko posluša, spravi od Spotify do YouTube Musica, do Apple, do Tidala, ne, kjer lahko streamate, in pa seveda lahko se pa kupi prek Amazona, prek Apple Musica, ne, so praktično obe plošči sta gor, ne, in Klon 1 in Live, tako da to je za enkrat tako, in pa ko bodo pa fizične izdaje, ne, bomo pa zelo na široko, tako kot znamo, tudi pa zelo na dolgo v tem razpredali preko naših socialnih omrežij, pa objavljali in tako naprej, ne, če si bo kdo zaželel to zadevo. Takrat boste na spletni strani odprli svojo trgovino. To smo že imeli, trenutno spletno stran nekako smo v preurejanju, zato ker malo spreminjamo tam en koncept, pa predvsem se mislimo bolj povezati tudi z drugimi, se pravi, ponudniki, ki so že v Sloveniji, ne, ker zelo dobro delajo, ne, in recimo ravno to je primer dobre prakse, ta, bom rekel, digitalna izdaja, ne, mi to vse delamo preko streamarnice. Streamarnica v Mariboru naredi to 1, 2, 3 profesionalno, odloči še kakšen plan bo in to je to. In pošlje stvari in to je pošlihto, ne, skratka, ti nimaš s tem nič zadelati, ne. V začetku smo se s tem sami ukvarjali, pa smo videli, da je preveč teh stvari, potem pozabiš, pa rajši daš nekomu drugem. In podobno bo tudi z merchandisem, ne, pa s temi stvarmi. Mislim, da zelo vse ena zadeva obeta, ki bo pač tam tudi to možno dobiti. Osamljen volk naslednja, v kateri se vam pridruži Tone Kregar z Midva. Tole pa je v bistvu zgodba, ki je že nekako od začetka tega koncepta, ki smo ga imeli za koncertni film, je bila, da bi nekdo, se pravi, ko ta hišnik Puis išče ta band in ko ta band najde, pride v sobo, kjer band igra in se sleče in je potem ta nek gost tam, ki z nami odpoja ta komati, je v bistvu Puis, ne. In zdaj je pač že na začetku padla ideja, da bi mogoče Toneta, ker ga pač poznamo, ker je Celjan tudi, živi v Celju, čeprav je drugač, da bi njega prašali, in Gregor je prišel do njega in je bil pač za stvar in smo to naredili, ne. In potem je presenečenje. Ja, pravzaprav hoteli smo narediti nek tak twist, ne, mislim, da ima zgodba nek, da je malo drugač, ne, da ima res nek, da nek scenarij, da se nekaj zgodi, ne, mislim, konc koncu lahko bi bil ta hišnik čist en običajen človek, ki bi prišel gor, pa bi še vedno imel masko, pa bi se delal, da poje, ne. Nam je bilo v bistvu zelo zanimivo, da bi pa ravno to naredil, ne, da dol, da se pokaže, kdo je, ne, in da on dejansko to odpoje, ne. In ker se mi zdi, da je ful hud efekt, ne, in tudi, bom rekel tako, ko je bila premiera na YouTubu, ne, ki jo je gledal tam okrog 600-700 ljudi, ne, so bili komentarji fenomenalni, ne, mislim, najboljši komentar je bil: "O, lejte ga, skočir!" Skratka, ker vtisnem, ko da to ne dol, ne, na hitro, ta očala pa ta, ne, sta si dejansko podobna, ne, ampak ja, malce bolj v vsem tem sodelovanju, pa vsem je tudi vse povedano na našem YouTube kanalu, kjer smo delali kratke intervjuje v zvezi z Live 1, ne, in tudi Tone je tam gost in pove vse o tem sodelovanju, ne. Jaz sem mu še enkrat, pa tudi Goran, pa celoten band in cela ekipa, seveda pa zahvaljujemo za to, da se je potrudil pa prišel z nami, ne, pa da je naredil to, in res smo se imeli fino, imeli smo ene vaje z njim in to, kar vidite danes v tem filmu, pa kar slišite, je praktično drugi posnetek, ki smo ga tam odigrali, in to je to. Tako da se vidi kilometrina, izkušnje in predvsem ta njegova prezenca, ne, tu ni nobene igre, to je to. Postaviš ga tja, naredi, in tudi res ful fajn, in seveda za nas predvsem, ne, tudi
bom rekel, pomembno, zato ker smo prišli spet do nekega drugega spektra poslušalcev. Ne? Ker mi dva imamo zelo širok spektr poslušalcev. Ne? In tudi komentarji, odzivi so bili zelo pozitivni, zelo veliko ljudi je praktično prvič zdaj slišal za nas, zelo veliko ljudem se je dopadlo, da se je to ne spustilo to, da se je seveda pridružil nekomu, da je naredil, da se čuti ta neka povezanost in tudi, da govorimo o nekem, konc koncu vsi smo tam, ne? Na istem prostoru, dajmo se malo skupaj, ne? Postaviti pa narediti kaj dobrega drug za druga, zdaj pa sploh, ko ni nič, ne? Ko ne moramo kaj druga delati. Ja, s tem, da lahko še povemo to, recimo, da on je imel čist proste roke, ko smo se mi dogovorili z njim o sodelovanju. Mu je Grega dal CD za poslušati in on si je v bistvu sam izbral komad, ne, se pravi, kateri bi bil njemu tudi na njegovo lego, na njegovo pač predispozicijo, kako bi on odpel, da si ga lahko sam zbral in si je pač zbral Osamljenega volka. No. Tu stoji osamljen volk, še en dan v nizu. Tulim griza, se bori, revolucije ni blizu. Ujet u seci generacije, brez motiva, brez kreacije. Kričim na glas, kričim za vas, strgaj se zveri. Osamljen volk, skupine Klon, v prihodnje še kako tako sodelovanje? Ja, absolutno, mogoče bi imeli koga še na kakem drugem inštrumentu zraven, ne, ne zdaj samo vokalno, ne. Mi smo odprti za vse, ne, vedno. Če ima kdo željo, samo kontaktirajte nas, ni problem, lahko naredimo skupaj komad. Mi smo vedno za te stvari, ne. Ste pa še vedno štiričlanska zasedba. Še vedno, štiričlanska, še vedno. Mogoče zdaj ta plošča druga, ki bo drugačna. Ker prvo ploščo smo snemali, se pravi, res v studiju, v živo, da smo vsi štirje naenkrat igrali. Zdaj bi se pa lotili, se pravi, modernejšega koncepta, ne, z nasnemavanjem, ne, in seveda tudi, se mi zdi, da tudi struktura in pa tudi drive teh komadov, ki so zdaj nastajali, je malce bolj, je malo drugačno. Ja, in tu je, tako si rekel, ne, priložnost za sodelovanje kakih gostov na nekih drugih inštrumentih, ki jih mogoče se še zdaj niti ne vidimo, ne, ampak ko bomo posnemali, se bo pa verjetno pokazalo, ne, kaj še komadi rabijo. Mogoče tudi kaj pletane elektronike? Absolutno, ja. Čeprav tis bomo verjetno bolj sami se potrudili, ali pa Mitja, ne? Mitja, ja, mislim, na tem. Goran ima en kup pedalov doma, ne, pa tudi na vajah, ne. On lahko dela s temi pedali. Jaz poskrbim za elektroniko, na kitari lahko svašta dela, ne. Nekako bi ostal v tem, ne, zato ker se da to vse s kitaro tudi izraziti, ne, ampak ja, so pa določeni, kjer bo pa verjetno kakšna podlaga ali pa karkoli zdrav, mogoče, ne vem, kakšen zbor, mogoče bo, ne vem, kakšen pet vzpod ali pa bo, ne vem, mogoče bo kakšni štrajhi, kaj pa vemo, ne. Zaenkrat smo v procesu delanja demotov in demo posnetki so praktično nekateri že zelo daleč, ne, in pač letos bomo stvar dokončali, ne. Zadnja z live albuma bo Ni sonca na spregled. Ni sonca na spregled. To je zelo dvoumno.
V bistvu tudi samo besedilo. Komad je nastal maja 2019. To je bil najmanj sončen maj v zgodovini meritev, mislim, da. V Sloveniji. Res ni bilo sonca, ne. Zdaj lahko si ga predstavljati tudi v tem, ne, vse te situacije, kjer smo zdaj, ne, da pač kar neki se podaljšuje, pa kar nateguje. Traja in traja. Traja in traja, ne. Zdaj tam to sonce, ne, mislim, a bo zdaj, ali ne bo, naj že pride. Ja, tu v živo, ko smo ga posneli, ne, to je pa res tist čisto zadnje, kar smo posneli, ne, in tokrat je malo drugače kot na studijskem ploščku, ne, ker igra Luka zraven akustično kitaro, pa sva midva na električnih kitarah, ne, to, da smo mal, še malo širšo sliko dobili, ne, in pač pa kredici dol grejo, ne, in vse tiste pomeni. Ja, pa priložnost stvari. Na koncertnem filmu, da se sprehodijo mimo kadra vsi ostali člani ekipe, da se jih vidi, ne, kdo je zdaj to vzadi bil, kdo je bil za lučke, kdo je bil za to ono tretje režiser, ne, tako da tudi oni se lahko sprehodijo mimo. Praktično vsi se pojavijo, vsi se pojavijo, ne. In še enkrat pač ponavljava, ne, da to ploščo najprej poslušaš digitalno, potem jo pa greš seveda še vizualno pogledat, ne. Ja. In vsaka skladba ima avtomatsko spot. Tako, ja. Absolutno. Spremlja povsod, neskončna je pot. Sonca nas pregleje, da bele dežne kaplje potapljajo moj svet. Sonca nas pregled, žalosten razgled. Brz, narave mori, krimi, ledeni. Sonca nas pregleje, da bele dežne kaplje potapljajo moj svet. Sonca nas pregleje, žalosten. Thank you.
skupina Klon, album Live smo obdelali, Gregor in Goran sta z mano, še nekaj pa nam je ostalo, kajti v tem karantensko-kretenskem času niste mirovali. Ja, če ste prej ne, poslušali poslušalci, ne, smo povedali, da tiste prve tri tedne ne, po prvem primeru v Sloveniji in tisti, v tisti prvi karanteni, ko se je začela, prvem lockdownu, smo mi kar hiter prišli na idejo, ne, idejo, kaj bi naredili in praktično smo dali Klon 1 na hold, se pravi smo ustavili promocijo tistega in smo se lotili projekta EP, se pravi, da bomo naredili, se pravi, malo ploščo, ne, ja, po domač povedan, ne, in to na tak način, da bo besedilo pač nekako odražalo ta čas, v katerem smo se znašli, ne, tisto situacijo. In naslov je seveda nastal, torej so takšni časi. Isti tekst, štiri skladbe, štiri različne interpretacije glasbene. Ne? Torej 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 in vsaka izraža neko tisto neko stanje. Ne? In vse podprto potem tudi z videospoti, ki so nekako to odražali. Ne. Mogoče Goran pove pa recimo o tem, kaj se je dogajalo. Pa malce ste poredni. Če je to ena pika nič, če je to prvi val, potem je drugi val, potem tretji val. Prihaja še četrti, očitno. Pišem se videc. Pove vse. On je videl. Ja, v bistvu je to bilo zanimivo, ne, ker Gregor, Urban pa Luka so vseeno malo bliže tam v Celju, jaz sem tam malo ven, sem v Laškem, ne, in v tistem času prvega lockdowna nekih teh strogih ukrepov občine so bile zaprte, se pravi, nisem mogel niti kao, v bistvu, niti do Celja uradno, ne, in sem pa tja in je vse to nekaj potekalo preko Messengerja, daj pa dajmo to narediti, pa dajmo ono, pa smo nekaj probavali, pa ni šlo, pa smo hoteli na boj narediti akustično, pa ni šlo, ok, vredo bo In pol smo prišli do teh, so takšni časi, pa smo rekli, ok, dajmo to narediti. Tako da v bistvu so ekipa, oni trije, so to vse že pripravili in pol sem sam jaz prišel en dan na skrivaj, ne, v Celje in sem tistem enem dnevu sem posnel te štiri komade. In pol smo pa se lotili, ne, vizualne podobe, se pravi video spotov, ne, da je to šlo ven. Ja, ker mislim takrat res ni šlo drugače, ne. Ni šlo drugače, ja. In demoti so se naredili kar na garaž bendu, ja. Pa domač povedan, Urban se je v studiju zaprl, je posnel bobne, Luka je posnel bas v Ljubljani, ker je on drugače v Ljubljani dela, je v Ljubljani posnel bas, ker je tam čez cel teden. Pa smo pa posneli kitare, pa to, ne, jaz izdel pa vokale pri Urbanu v studiju. Pa je Goran prišel enkrat in smo imeli zadevo, no, v bistvu tok daleč, ne. Smo pa res podprli pa zadevo z videospoti, ne. Tu smo se pa res čist DIY vrgli, zaradi tega, ker ni bilo druge možnosti, takrat sploh nisi smel nič kaj delati, ne. In videospot praktično za 1.0 je pravzaprav stop motion, ne. Jaz sem dobil idejo, kako bo to zgledal, sem začel rezati vse mogoče stvari, kolaže sestavljati, postavil luč, postavil stojalo in cel dan bil na našem placu za vaje in fotografiral. V tem času korona je predvsem to zanimivo, ne, da smo se naučili montirati, editirati videospote, naučili smo se ogromno delati nekih drugih stvari, ne, in zato potem tudi nam je bilo pri Live 1 to izziv, ker smo že dost vedeli, ne, ampak seveda nismo vse skupaj vedeli, ampak ko smo eno celoto dali, je bilo pa mnogo lažje. Ne? In pol 2.0.3.4 je pa posnel Mitja, ne? Mitja Ritlop, ne? In tam smo se v bistvu učili, ne? Te stvari. Ne? Je potem za vsakega člana ena varianta skladbe? V bistvu ne. V bistvu ne, ker so osnova je to, da je tekst en, so pa štiri različni žanri. Ne? Zdaj pa vsakega si je Gregor zamislil po svoje, ne? On je dal neke te demote nam že vnaprej, ko jih je sam naredil. Zdaj pa si tega si predstavljam tak, tega tak in potem je nam prepustil interpretacijo čist, ne, tako da tudi ko sem jaz prišel posnet kitare, on v bistvu ni vedel, kaj bom jaz naredil na, to, na te njegove ideje, ne, in pol, ne, smo skupaj, pol se še dogovorili, oziroma bolj ali manj so bili siti navdušeni, wow, to pa je ful dobro, ali pa tole, pa daj ven, ali pa karkoli, ne, in smo pač naredili, kak se nam je zdelo, ne, zelo na hitro in zelo učinkovito. Predlagam, da sedaj slišimo 1.0 in 2.0. Lahko. Pa še potem nekaj rečemo. Tako. Zaradi virusa smo v osami. Naše gibanje je omejeno. Po svetu se vzpostavljajo karantene. Sobivanje
Jesusom.
mame. Spektacom te žive. Osamljene djete se spričam. So takšni časi, ena pika nič in dva pika nič skupine Klon. Je to čista karantenska skladba? Je to skladba o krizi, proti krizi? Ja, je, praktično je vse, ne, noter v tem, pač to besedilo je mal tako, ne, je dvoumno, ne, je mal, se pravi, tistega človeškega suferja noter, ne, ko ne veš, kaj bo, mislim, tam si zaprt med tistimi stenami, gor dol, po drugi strani pa hudomušno, ne, predvsem tisti parti, ne, ko pač froci težijo, ne, starcem, pa seveda osamljeni strici si teč želijo, ne, in tako naprej, ne, govori o tej krizi, o tej osamljenosti, o takšnem, ne, o tej situaciji, v kateri smo se znašli, ampak vse, ne, se pravim, enka pa dvojka, ki ste jih zdaj slišali, ne, enka je predvsem zelo jeza, ne, izraža neko jezo, dvojka je že bolj umirjena, ne, govori o tem, ne, da, mislim, izraža praktično neko bolj umirjenost, ampak še vedno neko žalost, ne, po domače povedano, ne. Medtem ko tri pa štiri potem, ki jih boste slišali, pa potem, ko pa prideš to fazo, ko si zaključil z jezo, ko si zaključil z žalostjo in potem tretja, pardon, zdaj kar bom rekel, je pač o tem, da se ti jebe za vse. Upam, da mi oprostite, ne. Oprostimo. In četrta je pa nek zaključek, katerega smo mi mislili, da je konč, že takrat, ko so letala, ja, letela je, na Slovenijo, ja, ne. Mi ne? Pivo pijemo, pa se veselimo, ne. Ja, tako, ne, se pravi, prvi hardcore, drugi mal recimo kevovski. Ja, darkerski. Darkerski, ja. Bolj, ajde, recimo, tretji mal nega melosa zraven, ne. La, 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 swing, ne, malo tak, ritm, swing. Že malo bolj vesel, ne? Malo bolj, ne, četrti čista terasa, ne? Pa terasa, ja. Konec krize, gremo na terase, gremo pivo pit, ne? Sam ni bilo tak potem. Varianta 5 pika nič, leto 2021. Ja. 2030. Okay. Takrat ne bo 5 pika nič. Mislim, da njih... Naša. Naša 30 pika nič. Boste kdaj prihodnje še ponovili kak tak eksperiment, kaj to je nekaj svežega? Jaz sem v bistvu si vedno želel narediti ploščo, kjer bi imel eno besedilo, pa 12 različnih skladb, ne, pa skozi eno besedilo žgal, kaj to je the best, enega napišeš, se nimaš kaj več zafrkavati, vse si povedal, zdaj pa pač sam, ne, ono malo delaš, ne, naprej, ne. Ja, ne vem, mislim, verjetno ne v taki obliki, verjetno kaj druga, ne. Prej sta že omenjala, da novi material nastaja, demo posnetki so... Plošča bo. Plošča bo. V to ne dvomim. Ja, nastaja. Vse smo daleč že, ne. Imamo, mislim, da 6-7 stvari že, fejs daleč zakoličenih, ideje pa še enkrat tok, če še ne več. Zdaj smo spet aktivni trenutno, ne, ker smo lahko. Zdajle, v juniju se bodo neke stvari, mislim, v maju se bodo postavile dokončno, v juniju se bodo verjetno zgodili kakšni premiki v kak studio, pa septembra potem morda kakšen singl, pa konc leta še kakšen singl, plošča pa verjetno naslednje leto, no, tako, nekako. Sproti pa, kaj se dogaja z vami na družabnih omrežjih, spletni strani? Tam smo pa skozi. Aktivni? Ja, absolutno. Skozi. Že bolano aktivni.
zasvojene. Ne, ne. Ne, to je edini kanal trenutno, kjer lahko res delaš sam zase, pa nisi omejen. Ne, mislim, da lahko pač delaš, da ne čakaš nekoga drugega. Ne. Skratka, skrbiš za neko svojo zgodbo, jo prezentiraš. Ne. In to so socialna mreža zelo dobra, ne, kar se tega tiče. Ne. Je pa res, da zdaj dlan v dlan, no, ki je prišel ven, smo se pač odločili za sodelovanje tudi s PR agencijo, z Boomboxom, zato ker se nam je zdel škoda, ne, da ne bi še pa malo širše šli ven s tem. Za konec bomo slišali še takšne čase v dveh različicah, 3.0 pa terasa. Tako. Ja. Varianta. Tako, 3.0, kot smo rekli, malo bolj taka vesela, za kaj spit zravn, ne, tak. V osami, 4 pa na terase, pa gremo ven, žare. Gremo, gasa. Poslušamo za konec, Gregor in Goran, hvala, da ste bila gosta oddaje Radioaktivno, ter predstavila dva izdelka live in so takšni časi EP, ter uspešno in čim bolj delamo naprej. Hvala lepa za vabilo, vedno z veseljem pride sem, ne, v Ormož, lepo, Goran. Hvala lepa, da skrbite za sceno že tako. Dolgo časa, ne? In še tako in še naprej. Prihodnič pride Gregor je rekel kar skupino okrog gradu, ne samo vidva. Absolutno. Ja. Še enkrat hvala, ter uspešno. Hvala. Hvala.
To ne bo rocket science posneto. Glasbena skupina Klon in vi poslušate Radioaktivno.